Vozniški izpit za kategorijo B se izvaja v treh korakih. Prvi korak je tečaj prve pomoči, sledi teoretični del cestno-prometnih predpisov, zadnji korak pa je še praktični del oziroma upravljanje voženj in izpita. Igor se bo v prvem koraku spoznaval s temeljnimi postopki oživljanja TPO, spoznal bo tudi avtomatski defibrilator AED, ki za merjanje srčnega utripa ponesrečenca uporablja test EKG. ABS, zavorni sistem, pa bo spoznaval pri zaviranju na praktičnem delu izpita.